Čau! Če mislite, da ne morete priti do tiste želene oblike svoje zadnjice, se motite. Pred nami je 10-minutna vadba z elastiko, namenjena oblikovanju zadnjice in če jo izvajate redno, vam uspeh ne uide. Pa kar začnimo! Koleno spodnje noge potisnemo v tla. Pazimo, da je trup poravnan in nam boki ne uidejo nazaj. Trup ne bo vzravnan in čvrst, pogled usmerjen naprej. Skoncentrirajmo se na zadnico in mišice zavestno stisnimo. Zadržujemo položaj pol čepa, trup je nagnen nekoliko naprej. Pri koraku v stran pazimo, da gib pričnemo s potiskom kolena navzven. Kot koleno je približno 90 stopinj. Tekom dviga bokov potiskamo kolena navzven in v zgornjem položaju malenkost zadržimo. Vajo izvajamo v lastnem tempu. Vkolikor je vaja pretežka, jo izvedite brez poskoka.
stopala so obrnjena rahlo navzven. Pri počepu kolena potisnemo navzven, trup pa nagnemo nekoliko naprej. Fokus je na mišicah zadnjice. Glavo imamo v podaljšku trupa. Amplituda giba je relativno majhna. Koleno spodnje noge pritisnemo v tla. Pazimo, da je trup poravnan in nam boki ne uidejo nazaj. Pri izpadnem koraku nekoliko poudarimo nagib trupa naprej in zavestno aktivirajmo zadnico. Teža naj bo na sprednji nogi. Vajo izvajamo v lastnem tempu. Vkolikor je vaja pretežka, izpustite poskoke. Pa smo.
Če zdaj le čute svoje zadnjične mišice, potem je to dober znak. Vsi, ki pa z rednimi treningi šele začenjate, lahko vaje za zadnjico delate s Hano. Subscribejte se tudi na naš kanal, kjer vas čakajo še ostali vadbeni programi. Ker tokrat zmoremo!